Spet dosti nervozen začetek, poznamo se dobro, že na pripravah smo igrali prijateljsko tekmo, ki je bila čisto podobna tej. Sicer, kar se tiče same igre, smo v to štartali igralno dosti boljše kot v tisto prvo proti Krki. Tako da smo imeli še večjo dominacijo, večjo posest žoge, kvalitetno smo prihajali na njihovo polovico in pol v zadnjo cono. Edina stvar, ki nam je manjkala v prvem polčasu, je bil kvalitetna zadnja podaja, zaključna podaja in kvalitetno utekanje. Ogromno situacij smo imeli takih, ki bi morali z bolj mirnim in pravočasno oddajo žoge rešiti v našo korist. Recimo, če priješ 10-krat v cono za njihove zadnje zvezdne in iz tega ne narediš niti ene prave priložnosti, je že nekaj narobe. Se pravi, nismo bili izbrani, nismo izbirali te prave tajminge za oddajo žogo in slabo utekali. Potem pa vseeno smo v drugem polčasu to malo popravili, uspelo nam je dati ene dve, tri odlične globinske žoge, odlično smo utekali in si ustvarili te priložnosti, s katerimi smo pol zaključili tekmo. Ilirija je dobra ekipa, to moramo povedati. Imajo odličnega trenerja, ki je našel odgovor na vse naše, na vse naše, ne vem, na naše postavitve, na naše linije napadanja. Tako da vedeli smo, da bojo tudi oni imeli svojih 5 minut, ker je bilo malo več kot 5 minut, ne, in so ustvarjali nek pritisk. Našo ekipo se je pa res vnesla neka nervoza. Narobe smo tudi stali v tistih trenutkih, bi se morali malo bolj povleči, se pravi, ne povleči, se pravi, zadnja linija in zadnja dva zvezdna bi morali ustvariti malo bolj čvrst blok in potem iz tega izhajati. Ne. Mi smo se pa vseeno, še zmeraj smo se razleteli na vse strani in puščali preveč prostora, kar pa na srečo Ilira ni izkoristila. Te stvari moramo pa popraviti na naslednji tekmi. Glede fizične pripravljenosti bi se najprej na to malo obrnil. Se mi zdi, da v globalu smo dobro pripravljeni. Edina stvar je ta, da nekaj igralcev ni bilo čisto od začetka zraven in se mogoče v bistvu tisti teden osnovne priprave pozna, da mogoče niso na čisto enakem nivoju kot recimo povprečje ekipe, ampak v naslednjih tednih bomo to tudi popravili, tako da mislim, da bomo že v avgustu izgledali tako, kot bi morali. Kar se tiče pa uigranosti, uigramo veliko variant v napadu in v obrambi. Informacije je ogromno. Edina stvar, ki je mogoče, da kakšne stvari mal preveč sistematsko pol izvajamo tudi na tekmi in mogoče postanemo predvidljivi. Se pravi, da na nek način probamo priti v priložnost in to delamo, ne vem, 5 minut. Enkrat eno za drugo situacijo. Ne? Tako da bomo tudi na tem bomo delali, tako da ko pridemo v neke nevarnejše situacije, bomo igravali situacije 3 na 1, 3 na 2, 2 na 1, 4 na 3, ampak vsem bomo malo več prepustili tudi improvizaciji in da fantje to sami rešujejo. Ne?